Dobar večer in pozdravljeni v temi dneva. V Sloveniji smo priča enemu večjih pretresov v zgodovini pravosodja. V ponovljenem sojenju dr. Milku Noviču za umor direktorja Kemijskega inštituta Janka Jamnika ga je sodišče oprostilo. V obrazložitvi sodbe je sodnik Zvezdan Radonjić pojasnil, da je jasno, da Novič v času, ki ga je imel na voljo, ni mogel priti na kraj umora. Ne samo, da ni dokazal, da je kriv, ampak je popolnoma dokazano, da ni storilec, je argumentiral svojo odločitev. Radonjić je v uvodu pojasnil, da je bil tekom sodnega postopka deležen hudih pritiskov, da kot sodnik ne sme soditi pošteno. No, kdo je v ozadju vsega tega, ne ve, je pa prepričan, da odločitve segajo v same vrhove pravosodja. Za Milka Noviča se končuje večletna sodna kalvarija. Skoraj 5 let so trajali sodni postopki, bil je obsojen na 25 let zaporne kazni in kar 40 mesecev bil po krivem v priporu in zaporu. Vse to za umor, ki ga je zagrešil nekdo drug. Novič je v prvem odzivu sicer dejal, da je oprostilno sodbo pričakoval, se pa zaveda, da zadeva še ni popolnoma končana, saj je državna tožilka Blanka Žgajner že napovedala pritožbo. Da bo gospa Žgajnerjeva vložila pritožbo, se vsi mislil, ne, ker ona ni zadovoljna z nobeno sodbo, ker ne sodeluje z sodnikom in v tem primeru ni sodelovala s sodnikom in ta sodba seveda ni po njeni volji. Verjeli smo, delali smo trdo v tej smeri, da bi se tak preobrat zgodil. Res je sicer, da smo bili izjemno razočarani nad odločitvijo višjega sodišča in nad vsem dogajanjem takrat pred višjim sodiščem. Tisto je bil dejansko hud šok, ker smo bili trdno prepričani, da je bila naša pritožba popolnoma utemeljena in da bi morala biti sodba razveljavljena že na višjem sodišču. To se takrat ni zgodilo, obrnili smo se na vrhovno sodišče in takrat nam je uspelo. Gospod Novič je bil takrat že na prestajanju zaporne kazni, tako da lahko rečem, ujeli smo zadevo tik pred 5 pred 12, no, da se je zadeva vendarle obrnila. Pred zaključno sodbo je sodišče ponovno zaslišalo nemška izvedenca, ki sta pojasnjevala sledi streljanja na Novičevih oblačilih in koži. Predsednik sodnega senata Zvezdan Radonjić pa je tudi prebral uradni zapisnik z nedavne rekonstrukcije dogajanja v času umora, ko so na terenu merili čas, ki bi ga Novič potreboval od doma do kraja umora. Merjenje je po besedah sodnika pokazalo, da bi za to potreboval od 11 do 14 minut v realnem času. To je pred novoletnimi prazniki, ko je gneča večja pa od 15 do 18 minut. Po besedah sodnika je bil dejanski čas, ki ga je Novič imel na voljo, da pride na kraj umora in tega izvede 8 minut. To je od 19.31 do 19.39. Po ugotovitvah vrhovnega sodišča, ki je ugodilo zahtevi za revizijo prvega sojenja, pa je bil ta čas še krajši in sicer 6 minut. Zelo redko, kdaj sodišče pove, da je pravzaprav dokazano, da dejanje ni bilo storjeno. Včasih se pa tudi to zgodi. V tem primeru je sodnik Radonjić to upravičeno povedal, ker če uporabljaš zdravo pamet, je bilo popolnoma jasno, da Novič to zadevo nima nič. To je bil en zelo grd in zelo slab konstrukt. Kako ne rečem, iskrilo se je, tako med toživstvom in sodnikom, kot med pooblaščencem. Verjamem, da če bi mi bili v drugačni situaciji, v situaciji, kot smo bili recimo v prvotnem sojenju, bi se iskrilo tudi med nami in sodnikom. Se tudi je, ne nazadnje, med sodnico, Koleto pa nami takrat. Tako da to je čisto običajno. Stranka, ki zasluti, da se postopek ne odvija tako, kot pričakuje, potem seveda normalno uporablja procesne možnosti, ki jih ima. Prav nikakršne meritve ne bi mogle spraviti časa znotraj 6 ali 8 minut, je dejal sodnik Radonjić ob očitkih tožilstva, da je bila rekonstrukcija izvedena preveč turistično. Tožilka Blanka Žgajner, tista gospa, ki je pred leti pozabila vložiti obtožnico zoper ljubljanskega župana Zorana Jankovića v zadevi farmacevtka, je namreč že takoj po rekonstrukciji ocenila, da bi se dejansko dogajanje najverjetneje odvijalo precej hitreje, kot se je v času merjenja. Če imaš Gajnerjeva prav, se odločimo preveriti tudi sami. Zato izvedemo rekonstrukcijo dogodka.
tako da bom tukaj tudi sam poskušal čim hitreje priti na zastavljen cilj. Odpravil se bom s kolesom, sicer pa me bo spremljal naš snemalec, torej nas bo snemal celo pot, da vidimo, kako hitro lahko dejansko pridemo tja sami. Peljemo se po isti poti, za katero je sodišče sklepalo, da bi lahko bila edina, po kateri bi se na kraj zločina od svojega domovanja pa do restauracije Via Bono ob trgovinskem centru Špar na Viču lahko pripeljal dr. Novič. S kolesom se peljemo, kar se da hitro. Prečkamo železnico, več križišč in semaforjev. Snemalna ekipa ves čas meri hitrost vožnje. Takole naš družbeni eksperiment je uspel. 5 minut in 35 sekund smo potrebovali, da smo prekolesarili od doma Milka Noviča semkaj do restauracije Via Bono. Ob tem smo štoparico vsakič, ko je bila rdeča luč, ustavili. Hkrati smo jo ustavili tudi, ko je bila kolona vozil. Torej smo upoštevali najboljši mogoč scenarij, ko bi imel Milko Novič dobesedno zeleni val. Torej, povsem prosto pot se nikjer ne bi ustavil niti za sekundo. Vemo pa, da to v decembrskem prazničnem času skoraj da ni mogoče. Milko Novič je imel približno 6 minut, da bi se doma iz pižame oblekel, vzel pištolo, se pripeljal semkaj in ustrelil Janka Jamnika. Jaz sem do semkaj potreboval brez, da bi se preoblekel 5 minut in pol. Toda Milko Novič je 30 let starejši in precej težji, z dolžnim spoštovanjem tudi manj fizično pripravljen. Presodite sami, ali ima tožilka Blanka Žgajner prav, ko meni, da bi Milko Novič v tem času lahko prišel sem in da je bil sodnik Radonjić pristranski, ker da je čas do semkaj meril ob rekonstrukciji dogodkov prepočasi. Je pa sodnik Radonjić opozoril na hude pritiske, ki jih je bil deležen v času sojenja. Že takoj po prvih narokih so se namreč po njegovih besedah začeli pritiski na predsednika okrožnega sodišča v Ljubljani Marjana Pogačnika. Naj ga disciplinira in da naj začne soditi, kot je treba. Med drugim naj bi njegovo kaznovanje predlagal vodja specializiranega državnega tožilstva Hari Furlan. Deležen je bil tudi številnih izmišljotin v medijih in brskanja po njegovem zasebnem življenju, je dejal. To seveda je razlog za alarm v tej državi. Če se na sodnika, ki se ukvarja z tako težko zadevo, tako pomembno zadevo, kot je postala zadeva Novič, ko gre za takšna huda ozadja, v katerih niti ne vemo kaj dosti, da se na takega sodnika pritiska z vrha, z leve in z desne, s tožilstva, z strani sodnikov, je to znamenje, je to razlog za hud alarm. To bi moralo pretresti celo državo. Ali slovensko pravosodje torej res obvladuje globoka država? O pritiskih na sodnike zna več povedati vrhovni sodnik in nekdani ustavni sodnik Jan Zobec. Presenečen sem nad pogumom tega sodnika, da je to javno povedal. Na to sem vsekakor presenečen in ga občudujem, da ima tak pogum, pokončnost, držo. In da o tem javno spregovori. Zobec pravi, da stranke sicer nam ne pritiskajo. Čutim pa seveda pritiske zaradi svojih publikacij, zaradi stališč, zaradi argumentov. To jih pa čutim. In ti pritiski prihajajo pa seveda iz vrha sodne oblasti, iz vodstvene strukture. Niso jim všeč moji argumenti. Ampak ne v zvezi s konkretnimi zadevami. S mojimi stališči, z mojimi pisanji, članki, eseji, s tem se ne strinjajo in ne potem osebno diskvalificirajo. In želijo doseči pri meni tako imenovan prestrašitveni ali ohladitveni učinek, chilling efekt. Ne bodo ga dosegli, še bolj me spodbujajo k pisanju. Zobec razkriva, da je najresnejši pritisk nanj doslej izvedel predsednik vrhovnega sodišča Branko Masleša. Drugo, kar je pa, tisto je pa zelo resno, to je bilo pa samo name, in sicer pisalo se leto 2014, začetek junija, takrat je ustavno sodišče obravnavalo zadevo Patria. In sicer ustavno pritožbo, ki je bila vložena pred izčrpanjem vseh sredstev, pravnih sredstev, šlo je za izreden sprejem
In hkrati je bila vložena tudi zahteva za varstvo zakonitosti na Vrhovno sodišče. To je bilo v začetku junija. In takrat, v začetku junija, to je bilo mislim, da 5-6 dni pred našo sejo, dokončno odločitvijo, ko smo imeli zadevo v obravnavi, je takratni predsednik Vrhovnega sodišča na sodniških dnevih v Olimju imel uvodni govor, ali slavnostni govor, in tem ta slavnostni govor je zlorabil za grob napad name, za grobe osebne diskvalifikacije mene in stranke v postopku. Vse to zaradi kritike, da slovensko sodstvo trpi pomankanje notranje neodvisnosti. Mediji so potem to zelo povzeli in jaz sem čutil to kot grozovit pritisk name. Grozovit pritisk, kako ne zdaj odločim, ker sem imel zadevo na mizi. Kaj ste morali bi odločiti takrat? Takrat sem moral odločiti o sprejemu ustavne pritožbe. Ali sprejmemo ali ne sprejmemo. Zobac je sicer pohvalil sodni svet, ki je prisluhnil njegovim kritikam, a kakšne pomembne odločitve doslej še ni sprejel. Sicer pa danes kakšnega pretiranega pretresa zaradi teh izjav v slovenskih medijih ni bilo. Pogačnik se je od pritiskov poskušal distancirati. O suspenzu, ki da čaka Radonjića, pa ne ve ni česar. Pošteno sojenje je eden osnovnih postulatov delovanja vsakega sodnika. Zaradi takšnega ravnanja ne more biti podvržen nikakršnim negativnim ukrepom. Torej, zaradi odločitve v posamezni zadevi si sodnik ne more uničiti svoje kariere. Toda sodnik Radonjić, ki bo sodbo spisal do sredine junija, je očitno prepričan, da ga ne čaka nič dobrega. Oprostitev Milkanoviča je bila pogojena z odločitvijo, da si uničim kariero, je še povedal na obravnavi. Zdaj pa v studiju pozdravljam dr. Milkanoviča in raziskovalno novinarko s tednika Demokracija Petro Janša. Spoštovana gosta, dobro večer. Dobro večer. Gospod Milkanovič, torej kalvarija se vlekla več kot 4 leta, zdaj smo končno dočakali tudi sodbo nekega sodišča, da ste oproščen umora dr. Janka Jamnika. Zadeva še ni čisto končana, kajti tožilstvo je že napovedalo pritožbo. Kako se, če gremo morda najprej k temu, kako se zdaj počutite, kot že rečeno, pritožili se bodo, ampak prvič je zdaj sodišče razsodilo, da ste nedolžni. Je to vseeno zdaj neke vrste olajšanje? Seveda, to je veliko olajšanje, namreč sodišče ni samo razsodilo temu, da sem nedolžen, ampak da je bilo jasno rečeno tudi, da vsi izvedeni dokazi dodatno pričajo temu, da jaz sploh ne bi mogel biti in nisem mogel biti storilec, tako da seveda, počutje je res bistveno boljši, tudi zaradi tega, ker je sodba, ki je bila izrečena včeraj na naše presenečenje, tako zelo hitro, pač v sodbi je bilo navedeno, da niso uspeli ponovno, tožilec in tožilka ni uspela pokazati niti na najmanjši indic, ki bi mene obremenil, tako da je bila pač sodba, kot rečeno, preprosta, jasna in seveda meni v korist. Kakšno je bilo vzdušje doma? Dan pred obravnavo je bilo seveda vzdušje dovolj, dokaj nervozno, če tako rečem. Vsi štirje v družini smo imeli pred očmi dogajanja izpred natančno 2 leti, izpred 2 let, se pravi 2 dni več, 13. mislim, da je bilo aprila leta 2017, ko me je gospa Koleta po 4-mesečni svobodi obsodila na podlagi istih dokazov, za katere je predhodno trdila, da ne veljajo, se pravi obsodila na 25 let zapora,
Se pravi, ta strah je obstajal in včeraj po izreku sodbe in po mojem prihodu domov se je to jasno kazalo v razpoloženju, veselje, sproščenost in ponov nek življenjski elan. Ja, morda samo še eno vprašanje za vas, dr. Novič. Kot že rečeno, torej pravite, bili ste spuščeni že v prvem postopku iz pripora, potem vas je sodnica okrožnega sodišča Koletova še enkrat obsodila na podlagi, kot ste sami dejali, enakih dokazov, ki to niso bili obremenjeni dokazi. Komu zdaj po vsem tem času, ko ste svoboden človek, najbolj zamerite v vsem tem postopku? Ali je to recimo direktor Nacionalnega forenzičnega urada, ali je to gospod Majhenič, ki je takrat javno na televiziji izjavil, da ste kupili pištolo, se odpeljali na kraj, umorili Janka Jamnika zahrbtno? Je to morda Franc Sablič, za katerega pravite, da je bil tako ali tako v konfliktu interesov, da ni bil strokovan? Je to morda tožilka Blanka Žgajner, ki ustrajno skuša prepričati slovensko javnost, da sta se nerazumljivo kratkem času odpeljali sredi zime s kolesom na kraj zločina in umorili Janka Jamnika? No, veliko, mislim, ne moram reči, da gojim kakšnokoli zamero ali jezo ali kar na kogarkoli, ampak bremenim pa tožilko najbolj za to štiriletno kalvarijo, saj je namreč vlekla polnih 6 mesecev, maksimalno dolgo, da je sestavila obtožnico, ki je temeljila na indicih, ki se jih ni dalo preveriti. Seveda, ti indici so bili podprti z nestrokovnimi navedbami gospoda Sabliča. In pa te navedbe gospoda Sabliča, nestrokovne, so bile podprte z nestrokovnim delom gospe Ceket, ki je naj bi izvajala te analize na Nacionalnem forenzičnem laboratoriju. Nedvomno je pa dejanje Majheniča, ki se ga je privoščil na dan moje aretacije, se pravi 22. decembra 2014, že zvečer na eni od komercialnih televizij, ko je jasno, glasno rekel, da sem si nabavil orožje, da sem vedel, kje je Jamnik, se odpeljal tja in izvršil ta okrutni umor. Ta izjava Majheniča je toliko bolj problematična oziroma skrb vzbujajoča, saj v minulih 4 letih, koliko časa je minilo od tedaj do danes, ni niti z eno besedo povedal, na čemu je on temeljil to izjavo. Ali so to njegovi podrejeni mu posredovali te podatke, ali se je, bog ne daj, po nalogu nekoga iz ozadja to obtožbo izmislil. Gospa Petra Janša, kot rečeno, bili ste morda prva novinarka, ki ste začeli pisati, da v doseju Milko Novič nekaj močno smrdi. Vemo, da so veliki mainstream mediji to zgodbo pograbili. Milko Novič je bil čez noč obsojen tega okrutnega umora, še prednjega je sodišče zares obsodilo. Vi ste nekako skozi svoje tvite nakazovali, da tukaj lahko nekaj močno smrdi, povezave s Kemijskim inštitutom, poznaje se zgodil primer Mišel Stefan, ampak če greva konkretno najprej na tisto, kar je včeraj na presenečenje vseh nas, verjetno tudi vas, izjavil sodnik Radonjić, in sicer, da je bil deležen neverjetnih pritiskov nadrejenih samo zato, ker je želel soditi pravično in da očitno zadaj stoji globoka država, da zadeva sega v sam vrh pravosodja. Je bila to za vas ena potrditev tega vašega raziskovalnega dela zadnjih 4-5 let, da se niste motili neke vrste priznanje? Vas je torej presenetila ta izpoved, lahko rečeva celo, sodnika Radonjića? Ni me presenetila. Ja, v bistvu, jaz sem samo čakala, kdaj bo prišlo do te pravične sodbe. Zelo dobro razumem, kaj so to pritiski. Pritiski so se vršili tudi name. To zgleda tako, da pošlja nekoga nate, lahko tudi prijatelja, in ti spušča neke bolhe, ti mu jaz rečem, neke lažne informacije, da bi te zmedli.
Decembra 2016 sem sedela v istem studiju tukaj s kolegico Piko takrat. Takrat sem tudi rekla, da sem imela tudi tak primer, da so mi grozili, da mi bodo nastavili v prtljažnik drogo. In potem poklicali policijo in bi se mogla braniti. Potem neka prelomnica je bila tudi objava člankov v zvezi z balkanskim bojevnikom, ki je zaprt v Urugvaju. On je takrat jasno povedal, da na kemijskem inštitutu mešajo beton. Beton je ta snov, pač katere del potem kokain. Kar se je potem tudi kasneje izkazalo v sojenju Stefan. In prav v ta dva primera, Stefan in Novič, sta zelo povezana. Kaj je Stefan vedel že takrat ob umoru, kaj je povedal na PU-ju, to je zdaj vprašanje tudi zame. Da je dr. Novič nedolžen, sem vedela, sem bila prepričana 100%, 105%, tudi zaradi mojega vira. Potem sem videla obtožnico, potem sem videla posnetke, videoposnetke nadzornih kamer, kjer so jasno kazali, da na kraju umora, da je bilo več ljudi vpletenih. Skozi sem trdila, da je šlo za organiziran umor, kriminal, mafijski umor, likvidacijo, tudi po načinu strela, dveh strelov, ne, v glavo, iz bližine. Zdaj tako, ali bi, če veš pač resnico, ali molčiš, ali jo poveš in strajaš pred tem in dokazuješ svoj prav, ne. Tudi konc koncev pa, kdo bi verjel, da, ne vem, da je morilec pri kolesaru teh 5-6 ali koliko minut in da je točno vedel, da je bila žrtva tam ob, ne vem, 19.38. Kako? Ne moreš vedeti, ne. To je pravljica. Ja, kot smo videli v prispevku, torej smo tudi sami potrebovali kar nekaj časa. Če bi se še preoblačili, bi verjetno porabili še precej več časa. Skratka, ni realno to, kar pravi tožilka Blanka Žgajner, da je bila rekonstrukcija dogodka izvedena preveč turistično, kot je ona to včeraj komentirala v zvezi s svojo verjetno pritožbo. Ja, ona v bistvu se norčuje besedno iz življenja ljudi, iz trpljenja ljudi, iz nedolžnih in tako naprej. Kdo stoji za njo, kaj ona ve, zakaj ona to počne, ve sama zelo dobro. Se vemo, v katerih primerih tudi je tožilka, ne, sej balkanski bojevnik Janković, ne, to gre vse v nek skupni imenovalec, ni naključje, da je ona to, da to ona vodi in pelje. Mene bolj tudi skrbi, kar je pač rekel sodnik v zvezi z Harijem Furlanom, če mogoče veš, ne, da je pač on med tistimi, ki so pač, da je bil Harij Furlan med tistimi, ki so ga želeli kaznovati, ne, to je rekel sodnik Radonjić. Se pravi, nekako zdi se, da imam prav Harij Furlan tisti, ki nekako noče, da bi stvarim prišli do dna, ne, da bi se preiskali pa raziskali resnično, kaj se je dogajalo na Kemijskem inštitutu. Ker na Kemijskem inštitutu, glejte, ne vem, zelo dober inštitut, ne, da se kar streljajo. Ne, to se, ali kako, mislim, da ti streljaš, ustreliš, likvidiraš nekoga. Ne, to moraš, kakšen razlog mora biti to, ne? No, včeraj sicer sam, nažalost, nisem mogel biti prisoten ob tej sodbi, pa vendarle, ko so v medije prišle te informacije o besedah, ki jih je v obrazložitvi te sodbe povedal sodnik Radonjić, moram reči, da sem se sam osebno zgrozil in pričakoval danes pravi potres v slovenskih medijih. Ne? To, da nek sodnik pove, kakšni pritiski se dogajajo v slovenskem sodstvu, je nekaj, na kar smo recimo tudi na Novi24 TV pa pri vas na tedniku Demokracije opozarjali zadnjih 4-5 let, že v času, ko so obsodili Janeza Janšo, predsednika SDS. Kot so videli v prispevku, tudi gospod Zobec je povedal, da je bil deležen pritiskov v strani Masleše, torej v času
ko je obravnaval prednostno zadevo Patria. Skratka, to ni nekaj novega. Ampak mi imamo očitno medije, ki se ukvarjajo na veliko in poročajo o nekih prisluhih, privlečajo na dan 4-5 let staro afero o arbitražni odločitvi. Danes pa, ko govorimo o skorumpiranosti slovenskega sodstva in neverjetnih pritiskih na sodnike, pa so vsi tiho. Si pričakovala drugačen odziv teh velikih medijev? Ne. V bistvu, mediji, tudi sam proces novič, kako je izgledal, ne, se je konc koncev na začetku bilo tako, da sem bila res sama in vsi so šli k tožilki, od nje so dobivali podatke, po njenih navodilih so pisali, če je prišlo do kakšne dileme, so jo spraševali, kamere so jo vedno snemale, ona je imela ekskluzivno, ne vem, res minutažo, da je povedala, kar misli. Noben se ni niti izostavljal kakšnih vprašanj, kakšnih, ne vem, kakšen dvom, ne, da bi postal kakšno vprašanje. Tako da mene ne preseneča več, nač tukaj, sploh pa ne v medijih. Zanimivo je, da je sodnik dovolil tudi snemanja zvočno, ampak tega zvočnega posnetka tudi žal jaz nimam, ampak tisti mediji, ki so bili, zagotovo imajo, ampak nihče ni objavil tega. Ne. Zakaj tega ni objavil, je zelo zanimivo, ne. Ker bi celotna Slovenija imela priliko javnost slišati. No, ampak so ga pa na RTV Slovenija dobe se docitirali. Ja, to ja, ampak niso povedali vsega. Ne. Niso povedali recimo, da je neka vrhovna sodnica hodila k njemu in ga prepričvala, pa ja, ne boš ti res pač oprostil, ne, doktor Noviča in tako naprej. To so take stvari, ki bi mogli na vrhovnem sodišču res zazvoniti vsi alarmi, a ne, pa se nač ne zgodi. Ne. Ni nobenih protestov, tudi se ljudje pač gledajo s kavčev in spremljajo to, kot ne vem, nek dogodek. Moram pa reči še eno stvar ob tem. Danes sem na Twitterju videla, da je dr. Milan Zver že zastavil v Evropskem parlamentu vprašanja na to temo v zvezi z pravosodjem in z vladavino prava v teh postkomunističnih državah, ker približno podobno se dogaja tudi druge. Ne? In če bi pač Evropski parlament imel kakšno možnost, da vzpostavi neke varovalke ali nekaj podobnega, vprašanje je šlo tudi na Evropsko komisijo v zvezi s tem primerom, v zvezi s pritiski na sodnike v Sloveniji. Tako da mislim, da je to potrebno res razčistiti in vzpostaviti končno neko vladavino prava tudi v Sloveniji. Ja, dr. Novič, kot rečeno, na začetku, če sem prav razumel, tudi vaša stran ni bila čisto navdušena nad tem novim sodnikom, ki so ga postavili, ampak potem nekje tekom celotnega procesa pa je zadeva vendar šla v neko čisto drugo zgodbo oziroma smer kot prej pod sodnico okrožnega sodišča Špelo Koleta in poznaje predsednico sodnega senata na višjem sodišču Stanko Živič. Kaj je bilo tukaj drugače? Kdaj ste začutili, da pa je ta sodnik vendarle kdo vas bolj praviče, da tako rečemo? Ja, v sam ponovitev procesa smo vstopili, mislim, odvetniki pa jaz z veliko mero previdnosti. Ne? Mi smo imeli dovolj žalostno izkušnjo že iz prvega sojenja, v katerega je vodila omenjena gospa Koleta. Ne? In smo se smo iskali nekako pokazatelje, kam naj bi zadeva tekla. Če drugače rečem, bali smo se ponovitve postopka. Ne? Ampak zelo hitro se je pokazalo, da je gospod Radonjić človek, ki meri z enakimi vatli obe strani, se pravi tožilko na eni strani in nas z odvetniki na drugi strani. Zelo hitro je pridobil zaradi tega naše zaupanje in zato smo pač zelo hitro, hmalo ugotovili, da bo zadeva tekla pošteno.
pošteno. To je zelo pomembno. Dobili smo občutek, da bo tekla pošteno in zato smo tudi pač nekako začetno skepso potem nekako premagali in sledili sodnikovim potezam. No zdaj, vem, da sem vas to že enkrat v studiju vprašal, pa vas bom še enkrat, zdaj ste oproščeni, pa vas zanima, namesto koga ste sedeli ta čas? Niti ne, ne. Na en način me ne zanima. Mene zanima, bolj me zanima namreč to, kaj se je oziroma kaj se dogaja na Kemijskem inštitutu. Namreč jaz sem bil tam v službi skoraj 30 let in sem, tako kot tudi kolegica Petra večkrat reče, je imel življenje zelo naivno. Hodil sem v službo, užival v raziskovalnem delu in očitno spregledal nekaj, kar me je najprej stalo službe in kasneje tudi izbora kot rezervne oziroma rezervnega morilca. Namreč umor gospoda pokojnega Jamnika ne bo razrešen, dokler ne bo do zelo podrobno preiskani finančni tokovi na Kemijskem inštitutu. Mislim, da zadeve tudi ta včeraj na sodišču prokličajo po temeljitem nadzoru prevetritvi finančnih tokov na eni strani, na drugi strani pa zadeva Majhenič kliče tudi po razjasnitvi. Namreč včasih smo rekli, da je v mojem primeru gospod Bartol, ta človek, ki ne bi pošiljal tiste SMS-e, kdaj piše piščanec v pečico in tako naprej, ključni igralec, ta naj bi s temi SMS-i namreč tako smo prepričani sprožil samo akcijo tistega nesrečnega dne. Ne, ampak moje mnenje je pa, da je odgovor na pravi odgovor na vprašanje, kaj se je dogajalo, skrit v Majheničevem nastopu. Nekdo mora Majheniča vprašati, zakaj je to povedal, kar je povedal in kje so dokazi in če ni dokazal, naj pove, zakaj je to povedal oziroma kdo mu je to naročil. Odgovori na ta vprašanja bodo hitro pripeljali do razmotavanja tega klopčiča, ki izgleda trenutno še zelo zapleten, vendar z nekom odločno preiskavo, neodvisno, nekaj takega, kot se je zgodilo včeraj na sodišču, bi po mojem našli odgovor na marsikatero vprašanje. In morda ne samo povem gledalkam in gledalcem, da smo nacionalnemu preiskovalnemu uradu to vprašanje zastavili tudi mi, da na odgovor čakamo in da seveda vas bomo obvestili, ko bomo karkoli prejeli iz njihove strani. Ja, Petra, kot je povedal dr. Novič, torej zanima ga, kaj se dogaja na Kemijskem inštitutu. Nekako je že v izreku te sodbe zadev na Kemijski inštitut napeljal tudi sodnik Radonjić, ki je hkrati svetoval, če se želi najti krivca za umor dr. Janka Jamnika, naj se podrobneje poveže vse skupaj s Mišelom Stefanom, kemikom iz Libanona, ki jo je vsaj za enkrat obtožen po izkusu umora dr. Plavca. Zdaj tako, dr. Stefan, so pred včerajšnjem je tožilka spremenila obtožnico in sicer je se iz napeljevanja k umoru zdaj glasi, da je on napeljeval k uboju. Zdaj me prosim, ne vem, ali sem jaz iz drugega planeta, jaz sem šla na Google, pogooglala, kako lahko napeljuješ nekoga k uboju in zato dobiš plačilo, ne. Ti človeka umoriš, ne ubiješ, ne. Sploh pa ne za denar se človeka umori in to on naklepno. Kar pomeni, da se mu zanalašč zgleda, da ga nekdo ščiti ga globoka država, seveda, ne vem, niso raziskovali ne njegovega laboratorija v Donitu, ki ga je imel, to je bilo vse na sodišču, tist, ki je poslušal sojanje Stefanu, potem pa tudi dr. Novič, v tem, ko se je bral spis Stefana,
prisotni novinari so se spogledovali, smejali, zgrožali, ko so poslušali zgodbe, intrige, seksualne intrige, kdo je s kom bil, kdo je s kom spal, kdo je bil v vezi s kom, kaj se je proizvajalo, mamila, strupi, eksplozivi, ne vem, z eksplozivom, mislim, ali strupom bi uničali lahko 5 Ljubljan, toliko je te snovi bilo na inštitutu. Ne vem, jaz nisem zasledila, da bi takoj naslednji dan prišli kriminalisti, ne vem, preiskovalci, ne vem, kdo zaprl, ne vem, preiskal zadevo, ne, narobe. Še več, kar jaz vem, je od Stefana laboratori prenovljen v nulo, bi temu rekli, tudi tla so obnovili, zato ker so v bistvu s tem prikrili dokaze, uničili dokaze in iskali so tudi prisluškovalne naprave, ker je bilo rečeno, da je zadevo spremljala že zelo dolg tudi Sova. Zdaj, kaj, zakaj, pač rezultat vidimo danes, ne, kaj se dogaja. Ne. Pač sodnik Radonjić je s tem tudi res pokazal na globoko državo. Ne. Je rekel, da Kitazga, kot je primer Novič, ni videl niti ustalinističnih procesov in takih pritiskov. Tako da tukaj gre za nek kriminal, ki je pokrit za to globoko državo in če bi se razkrili resnično dogajanje in stanje, na Kemijskem inštitutu bi prišli tudi do tega, kdo vodi državo in kaj se dogaja. Ne. Ne vem, balkanski bojevnik je takrat 2017 meni rekel, da mafija nam je ugrabila državo. In da zato ne potrebuješ politike, pravzaprav, ne, dobro, nekšnih 10 politikov, ki so direktno upleteni, to mi je tudi povedal, rabaš pa sistem, ne, da deluje. Ja, kot si rekla, med drugim je sodnik Radonjić tudi dejal, da sta tako Stefan, ne nazadnje kot dr. Novič, nepomembno, da gre za hujši kriminal, kot rečeno pokrit z globoko državo. Ja, ugrabljeno bi jaz temu rekla. Zakaj so izbrali dr. Noviča za tistega, ki bo odgovarjal? Ja, zato, ker je bil najbolj primerna tarča, pač delal je na Kemijskem inštitutu, nekaj pač bil je v sporu, sicer je imel pokrito te spore vse javno, prek mailov, nič konkretnega. Pa toliko časa je že minilo, da on je vedel, kaj se na inštitutu dogaja. Ne, po 8 letih ne veš, kaj se tam dogaja. Medtem, ka dr. Stefan je pa vedel, je v bistvu bil še, mislim, da maja 2017 na inštitutu. Ne. Ja, da je celoten dosje Novič še bolj bizaren, ves čas govori tudi pričanje obeh staršev pokojnega dr. Janka Jamnika, ja, ki sta ves čas branila dr. Noviča. Jaz osebno sem bil tudi pri njima doma, med drugim oba sta mi potrdila na 4 oči, da dr. Novič ni kriv, da tega ne verjameta, sta pa s prstom kazala kam drugam. Zdaj... Ja, njegova mama je rekla, da vse, kar si želi, da bi izvedla, dokler je še živa, kdo je, pač, zakaj je mogel vreti, kdo ga je likvidiral sina. Ne vem, v bistvu, malo bizarno, ne, če tako pogledamo, da... Da, celo unikaten primer na svetu. Ja. Dr. Novič, počasi se bližamo koncu naše oddaje. Sedeli ste več kot skoraj 4 leta ste bili v zaporu. Od decembra 2014 je bilo vaše ime omadeževano, nekako oprano, dejansko še do včeraj, ko ste bili oproščeni, ko je sodišče razglasilo, da niste krivi umora dr. Janka Jamnika. Teh let vam nihče ne more vrniti, tega trpljenja vas in vaše družine tudi ne. Pa me zanima, boste šli v tožbo proti državi zaradi tega, kar se vam je zdaj zgodilo? No, ta minula 4 leta so bila res, so bila dejansko velika preizkušnja za ožjo in širšo družino, zlasti za ožjo. Predvsem prvi meseci, ne, kot so se izvajali ti strahoviti, lahko rečem, organizirani pritiski strani NPU-ja pa ostalih teh organizacij upletenih v ta moj primer.
vse te akcije, vsi ti postopki so seveda pustili neizbrisen pečat. Neizbrisen. Vem, mlajša hči ne more pozabiti tega, da je kriminalistka na zaslišanju, predno so jo spustili domov, rekla, da če je ni strah iti domov, da jo bom ubil. Veste, to so stvari, ki mlademu človeku ostanejo trajno v možganih. Bojimo se nekako odprte besede, bojimo se, kdo bo kaj slišal, kdo bo kaj... lahko komuniciramo po telefonu, ne, da bi nas poslušali, kaj lahko rečemo po telefonu. Nekomu, ki nima te izkušnje za seboj, verjetno to ne pomeni prav veliko, ne, ampak nam to pomeni veliko. Seveda, postopek je zdaj zaključen na prvi stopni. Počakati moramo odločitev tožilke, počakati moramo na odločitev višjega sodišča. Ko bo vse to mimo, takrat bomo seveda najprej se globoko oddahnili, da je enkrat tega konc, da lahko dejansko mirno zadihamo in ne čakamo poštarja in tiste zelo glasne rumene kuverte, ki prinaša bodisi prepis zvočnih prepis zvočnih zaslišanj oziroma spet nekih dobesedno bolnih dokaznih predlogov strani oškodovanke in tako naprej. Seveda je postopek je bil dolg, postopek je bil drag, postopek je zahteval od mene zastavitev stanovanja, zato da sem dobil finančna sredstva, da sem si lahko plačal obrambo. Nekaj stroškov seveda bi radi dobili nazaj, če se bo, ko bo čas in na ustrezen način pač dalo kaj pogovoriti se z državo. Ampak kot rečeno, v tej fazi o tem sploh ne razmišljamo. V tej fazi smo veseli vsi štirje, da sem zunaj, da lahko grem jutri na Kras, srditi jagode, mi grede je povedano, in pa da nas ni strah, kaj bo pojutrišnjem. O vsem ostalem bomo pa razmišljali kasneje. Pa da so vsi ostali živi, ne? Pa da smo vsi ostali živi in zdravi. Hvala Bogu, ja. No, zdaj, kot za konec, Petra, kot je dr. Novič dejal, počakati vendar še moramo na odločitev višjega sodišča. Je možen še kakšen preobrat v tem dosjeju? Ja. Kaj ne rečem, jaz mislim, da ne. Upam, da ne. To so me vedno spraševali. Ne. Jaz mislim, da ne. Doktor Novič, takole za konec naše oddaje. Zdaj, po vsemu temu, kar se vam je zgodilo, ko ste bili obsojeni, potem razveljana ta sodba na Vrhovnem sodišču, postopek se začel ponovno, oprostilna sodba in te grozljive besede izpovedi sodnika Radoniča nas učijo. In tega se verjetno Slovenke in Slovenci sploh ne zavedajo dosti, da bi vsak od nas lahko bil na vašem mestu, da bi vsak v tej Sloveniji lahko bil Milko Novič. Vsak. Glede na to, kako je bil zrežiran moj proces, kako je bil izveden in kako je bilo, kako so stvari klapale, če uporabim lahko to besedo, bi lahko čisto vsak Slovenec bil na mojem mestu. Seveda, jaz sem bil izbran, kot je že Petra prej povedala, na podlagi dejstva, da sem bil absolutno prečitan strani služb, ki so skrbele za delo na inštitutu in tudi za moje privatno življenje kasneje, ko sem bil odpuščen iz službe. Sedaj, to, kar se je zgodilo v Šerjenem sodišču, mi počasi prihaja v zavest in se mi počasi krepi prepričanje, da je pa vendarle nastopil čas, ko so taki montirani procesi postali vsaj bistveno oteženi, kot so bili do sedaj. Ne? Vsaj bistveno oteženi. Pokazalo se je, da igra ključno vlogo obveščenost javnosti, da igra ključno vlogo predvsem seveda poštenost
in pa vzdržljivost tistega, ki je postavljen kot grešni kozel v tako vlogo. Namreč moč, ki sem jo črpal za vsa ta 4 leta, je izhajala predvsem iz enega samega dejstva, iz globokega prepričanja, da, ne prepričanja, vedenja, da sem nedolžen. Ne? Ja. Tako da, kot rečeno, bi se lahko zgodili, upam, da vsak Slovenc bi bil lahko žrtov take spletke, vendar srčno upam, da po včerajšnjem dogajanju na sodišču to postaja vedno teže. Ja, dr. Novič je rekel, ta konstrukt je padel zahvaljujoč tudi medijske obveščenosti, zahvaljujoč predvsem tebi, Petra, ki si odprla ta primer in ga novinarsko raziskala, kot je to tudi treba. Nekaj si še želela dodati. Ja, prej sem rekla, pač dr. Novič in njegova družina, to je uničeno življenje. To zdaj ni življenje več normalno, to človeku uniče življenje, to je treba poudariti. Vzameš mu vse, vzameš mu delo, dostojanstvo, zdaj ne vem, mislim, kakšna cena je to. Moram povedati še to, ne, pozabili smo, da preiskovalnega sodnika v tem primeru ni več, ne, nanga je padla pa smreka, ne, zato sem rekla, hvala Bogu, da smo še živi, ne, ker nesreče se dogajajo, meni so tudi rekli, so me spraševali, voziš avto, zakaj ne voziš avta in tako naprej, s kjero trolo se voziš, kjerem na stropju živiš, kje živiš, pošljajo ti ljudi, ne, ja. No, tle, zelo zanimiva. Seveda odpirajo se teme same od sebe, tako, ko se pogovarjamo. Namreč meni so pa že posegli po življenju. Ne? Leta 2010, eno leto po odpovedi, mi je bilo strokovno odstranjeni 3 vijaki na prvem levem kolesu na avtomobilu. Verjetno z namenom, da bi ob neki vožnji avto pač zgubil kolo in se bi se ponesrečil. To se je skoraj zgodilo moji hčeri starejši, od takrat seveda sem postal bistveno bolj previden in, kot je Petra rekla, trajno prestrašen. Ne? Tako da, to so stvari, ki se jih ne da več pozabiti. Ja, skratka, neverjetne zgodbe smo danes slišali, težko jim je verjeti, ampak tudi na podlagi včerajšnjega pričanja sodnika Radonjića lahko vidimo, da so tudi v Sloveniji postale še kako realnost, pa čeprav še tako spominja na kakšno hollywoodsko grozljivko. Spoštovana gosta, na tej točki bi se vam zahvalil za vajen obisk v studiju in vajne komentarje. Hvala vam. Hvala. Hvala. In seveda ostaje odprto vprašanje, kdo je v resnici umoril dr. Janka Jamnika. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bila tema dneva. Hvala za vašo pozornost. Lep preostanek večera, lahko noč.